Na Ljudski univerzi Ptuj, kjer je venomer delavno, si bodo leto 2014 zapomnili potem, da ni bilo preveč enostavno, še manj pa naklonjeno izvajalcem izobraževanj, kar jih je še bolj povezalo in navdihnilo številnimi kreativnimi idejami. Projekti so se predvsem iztekli, ni bilo razpisov za nove projekte, tako da smo bili v veliki meri prepuščeni, če smem reči, celo naši domišljiji. Še vedno smo vodilni partner velikega multilateralnega projekta, kjer se ukvarjamo z aktivnim staranjem. Smo v pričakovanju rezultata projekta, ki bo govoril o novih IKT tehnologijah na področju izobraževanja. Kljub tej slabši, bomo rekli, ekonomski situaciji, kar se pozna pri izobraževanju odraslih, predvsem pri vključevanju posameznikov v formalno izobraževanje, smo lahko zelo veseli, kajti imamo 100 vpisanih v formalno izobraževanje. Zraven tega smo ponudili kar veliko tečajev, tujih jezikov, mogoče če omenim ruščino, kitajščino, angleščina, nemščina, seveda kar sproti tečeta. In glede na to, da nismo pričakovali tako velikega vpisa, smo zdaj ob koncu leta res zelo veseli in ponosni, da so se odločili za izobraževanje, tako formalno kot neformalno, in upam, da se bo v letu 2015 tudi tako dobro nadaljevalo. Bo pa leto 2015 v znamenju velikega števila mednarodnih projektov in nadaljevanju že začetih. Smo se že povezali partnerji v okolju in imamo super plane, tudi župan nas pri tem podpira, tako da upamo, da bo čim več novih projektov na Ptuju, ki bodo se odrazili tudi na drugačnem razmišljanju prebivalcev, na bolj pozitivnem vzdušju, verjetno bo tudi na področju infrastrukture se kaj novega zgodilo. Ljudska univerza Ptuj pa bo pomagala pač po najboljših močeh. Pričakujemo, da bomo v letu 2015 lahko tudi našim občanom, starejšim 55+, ponudili brezplačne dejavnosti, aktivnosti ravno v okviru tega projekta. Potem ponudili smo v šolskem letu 2014-2015 katalog za starejše. Pri nas že vrsto let deluje Univerza za tretje življenjsko obdobje. Je tudi kar precej vključitev dejavnosti, ki se dogajajo pri nas. Zraven tega seveda svetovalno središče Ptuj kot središče za samostojno učenje še zmeraj aktivno delata. Čeprav smo malo v skrbeh za 2015, ampak dejavnosti bojo dalje tako, kot so bile tudi v začetku zastavljene. V znamenju poslanstva in vizije, ki jim na Ljudski univerzi Ptuj sledijo, želijo še naprej stopati po začrtani poti. Vsem znanja željnim pa, da sežejo po vsem tistem, za kar menijo, da jih bo obogatilo, tudi z njihovo pomočjo. Kot je značilno za upokojence, nam je tudi Tone Partlič povedal, da mu časa primankuje. Veliko se posveča branju in pisanju. Na literarna druženja z upokojenci ga vabijo po vsej Sloveniji. Ena izmed takšnih predsodkov, v katerih živimo, se mi prvi zdi, da podcenjujemo in mlade ljudi, mislim, da veliko več v sebi nosijo in veliko več vejo, kot smo mi v njihovih letih, predvsem pa podcenjujemo starejše ljudi, dokler so razsodni, dokler lahko mislijo, dokler čustvujejo in čutijo. Med obiskovalci dogodka so mnogi zelo aktivni. Časi zapolnijo združenjem v mestu, v društvih pa tudi obiski knjižnice in branje. Upokojenec mora izstopiti iz hiše, ne more biti zaprt v enem prostoru, da živi sam, omejen od dogodkov in od ljudi. In zato mislim, da je taka zadeva, kot je to, zelo pomembna in nujno potrebna za upokojence. Ker me to tudi zanima, vedno sem rada te stvari spremljala, vse, kar se je na odru dogajalo, včasih sem se celo sama na oder postavljala, še kot mladenka, sem zelo uživala v tem, ampak leta so prinesla svoje. Zdaj smo pa, kot pravim, se moramo tudi s tem sprijazniti, kar nam je ostalo, da se tudi na tem še veselimo, ne? Ker mi je všeč, pa poslanec je bil, pa kaj jaz vem, ne? Sploh branje je Partlič izpostavil kot pomemben način preživljanja časa v pokoju. Poseben čar imajo po njegovem mnenju skupna branja različnih generacij. Ohranjate pa dalj časa pri življenju
da si enako še zmeraj kot vsi drugi, da se bogatiš, zato ni nikoli prepozno. Ne? In tudi pri starih ljudeh vidim, tudi pri 80-letnih, da če se k njemu kdo usede ali pa k njej, ki je sama in osamljena, pa jo prime za roko pa reče, danes si lepa, da enako čustuje kot mlad človek, ne, so ene stvari, dokler smo ljudje, ki jih potrebujemo. Dogodek je bil ob enem priložnost, da so upokojenci pobliže spoznali knjižnico Ivana Potrča Ptuj. Predstavil jo je gostitelj, direktor magister Matjaž Nojdaver, na to pa so se predali pripovedim priljubljenega mariborskega pisatelja, ki je večino očaral zgodbo Moj ata socialistični kolak, mnoge druge pa so v njegovi interpretaciji poslušljive v neskončnost. Vem, da je bila moja mama z Muretincev, ne? Vse sem že o njej pripovedoval, bila je nezakonska hči dekle, si lahko mislite. Pol je z Gorišnice pobegnila k neki botri, ko je mimo krave gonila past, je tista tetica vedno rekla, joj, tak pridnega otrokaca bi pa tudi jaz rada imela. In se je mali to tak fajn zdelo. In ko je bila pred tistem kmetu 6-letna, nek večer zopet z bičem tepena, ne da bi vedela zakaj, je v polnoči se splazila iz hiše in letela do Muretincev, ne, in tam našla tisto hišo, kjer je tista gospa iz Mirom rekla, tak pridnega otrokaca bi pa tudi jaz rada imela, in potrkala, se v polnoči tam odprla vrata, prišla ven resena tetica, beli spalni srajci pa svečo, pa je moja mama rekla, tetica, jaz sem te zdaj prišla. Pa je rekla, ja, ljubi otrok, kaj boš ti pri meni? Pa rekla, vse ste rekli, ne, da bi radi imeli takega otrokeca. Ja, tam je to noter, ja. In potem je mama, je ta rekla, gledaj, jaz imam tu notri svojega otrokeca, pa bi rada, da bi bil tak priden, kak ti, ne, to sem mislila, da bi rada imela. In je potem, si mislite, ostala več kot 10 let pri tistih ljudeh. In jim je pravila boter, pa botra, mi otroci smo pa tja hodili na počitnice, ali pa se pokazati k botri, ne. In tak se mi zdi, ko da tu nekateri to veste, Muretinci vejo vsi, ker se jaz tam važim okoli, ne. Potem se mi zdi, da tak vsak se mi zdi nekak, da mi je naklonjen. Da se motim, stari butl, ne. In pol me... In zato res pridem rad. Leto 2014 je zdravstvenemu domu Ptuj prineslo ogromno. Zato so se odločili, da vse odmevnejše projekte združijo na skupni svečani otvoritvi. Prenovili so prostore zobozdravstva in nujne medicinske pomoči. Investicija pa je bila v celoti financirana iz lastnih virov. Skupaj z, dejansko z Kidričevem, ne bi lahko rekla, da je čez 250 tisoč, ampak drugače, če pa rečem za vse amortizacijo, ki sredstva, ki jih lahko uporabimo do letošnjem letu za vse stvari, ker to so bili samo te največje dosežke, ki smo imeli v hiši, je okoli 430 tisoč evrov. In prav se nam zdi, ker je tudi vedno več pacijentov, da nudimo tako pacijentom, se pravi storitvami in pa ne nazadnje tudi z uspešnimi prostori, urejenimi prostori, da so tudi zaposleni zadovoljni. Ne le pacijenti, tudi zaposleni so izjemno veseli vsake nove posodobitve in opreme. Patronaža je tako bogatejša za 2 vozili, ekipa nujne medicinske pomoči pa je pridobila 1 vozilo in nova 2 medicinska aparata. Za naše delo je to zelo pomembno, kajti upravljamo zelo težke terene in to nam zelo pomeni, da imamo nove avte, modernizirane avte, da smo dostopni pacijentom na teren in to nam je velika prednost za naš teren. Novi defibrilator, LifePak 15, na to novi EKG aparat, ki je na nek način ekološki, zato ker ne uporabljamo več klasičnega tiskanja EKG-ov, ampak direktno prenašamo na računalnik in so ti EKG-ji v računalnikih shranjeni in se lahko v naših ambulantah zgoraj kadarkoli odprejo in pregledajo. Dobili smo tudi novega sodelavca, kot mu rečemo, to je aparat za zunanjo masažo srca Lukas. To je en pripomoček, ki nam pri reanimaciji neprecenljivo pomaga, saj sam izvaja zunanjo
masažo srca. Moderno opremljeni prostori toplih barov so tako še bolj prijetni na pogled. Z dodatno opremo pa bo delo zaposlenih še bolj hitro in učinkovito. Vsi si želijo, da bi pacienti njihove prostore zapustili zdravi in zadovoljni z opravljenim. To je namreč tisto, k čemur stremijo in kar jim je v največje zadovoljstvo. Na letošnjem sejmu višjega in visokega šolstva se je v avli šolskega centra predstavilo 28 javnih in kar nekaj zasebnih visokošolskih zavodov iz vse Slovenije. Glede na udeležbo v primerjavi z prejšnjimi leti opažamo, da se število fakultet, ki se želijo udeležiti sejma, povečuje. Po vsej verjetnosti je to povezano z veliko konkurenco visokošolskih programov v slovenskem prostoru in pa tudi z tem, da pač število mladih upada. Ta sejem je za nas zelo interesanten, predvsem zato, da predstavimo dijakom šolskega centra Ptuj naša dva redna programa, višje šolska, to sta varstvo okolja in komunala in pa logistični inžener. Zakaj je vedno več šol prisotnih na takšnih sejmih, po vašem mnenju? Ja, mogoče najprej razlog, za katerega lahko rečem, da je žal razlog, ne? Vedno manjši vpis na višje in visoke šole in tudi fakultete. Razlog je verjetno v sami strukturi prebivalstva Slovenije. Je pa tudi res, da šole ugotavljamo, da brez promocije, brez predstavitve v javnosti enostavno vpisa ni. Dijaki so tako imeli priložnost iz prve roke pridobiti informacije o študijskih programih, predmetnikih in načinu študija. Dobila sem zelo zanimive informacije, kako se lahko študira, pa metode, tudi kako se lahko gradivo nabavim, pa tudi kaj ti potem tudi za diplomo omogoča, da si lahko najdeš primerno službo. Katere šole so te najbolj prepričale? Najbolj me je ta prepričala, to za ekonomijo. Takšne predstavitve imajo poleg promocije programov samih pomembno vlogo tudi pri promociji programov, ki dijakom prinašajo boljše zaposlitvene možnosti. Zaposljivost profilov se v zadnjih letih spremenila. Poklici prihodnosti se vse bolj oddaljujejo od družboslovja, ekonomije in prava. Zelo vesel sem, da lahko povem, da med temi lahko omenim naša dva programa. In sicer varstvo okolja zajema tisti del, kjer so ekotehnologije, ki postajajo seveda trend v Evropi in v svetu. Na drugi strani pa logistika, transport in promet, ki ravno tako predstavlja eno, bom rekel, razvojno možnost za vsako državo. Seveda ob tem pa ne smem biti pač mačehovski do ostalih fakultet, dejansko so tu tudi informatika in podobni, predvsem tehnični profili. Ne? Vsekakor po mojem mnenju je prihodnost v naravoslovju in tehniki. Tukaj bi pač kot gostitelj izpostavila naše programe, predvsem je to bionika, je pa dejstvo, da tudi statistike napovedujejo, da so prihodni poklici ravno na tem področju in da poklici, ki jih poznamo danes, nekako čez 10 let verjetno bodo ne neznanka, ampak nekako v zatonu. Harbova je še povedala, da se mnogi ptujski dijaki odločijo za študij na Ptuju. Dijaki srednje ekonomske na študijo ekonomije, dijaki srednje elektro in računalniške na mehatroniki in bioniki, dijaki kmetijske pa na upravljanju podeželja in krajine. Zaenkrat nam ta številka ostaja nekako konstantna in upamo, da se bo v prihodnosti še povečevala, kajti v situaciji, finančni situaciji, v kateri se znajdajo današnje družine, je morda zelo dobrodošlo, da se lahko mladina izobražuje v domačem kraju. Socialni položaj državljanov tako vse bolj vpliva na izbiro nadaljne izobraževalne poti in posledično na obstoj in položaj izobraževalnih institucij. Do dodatne učne pomoči so na podlagi odločbe, ki jo je izdalo Ministrstvo za šolstvo, upravičeni učenci z različnimi težavami v učnem procesu.
Dodatna strokovna pomoč se izvaja na eni strani za tiste učence, ki imajo primanjkljaje oziroma se jim pomaga pri odpravljanju premagovanju primanjkljajev na področju raznih ovir, motenj, na drugi strani pa kot učna pomoč, ki pa izvajajo resnično učitelji in to je takrat, se ta odločba izdaja praviloma, ko učenec z vsem svojimi sposobnostmi ne bi zmogel doseči minimalnih ciljev v osnovni šole. V slovenskih šolah se letno izvede 8346 ur učne pomoči tedensko. Na osnovni šoli Mladika, ki smo jo obiskali, pa... Na naši šoli je trenutno 22 učencev pravičenih, torej imajo odločbo o usmeritvi. Dve odločbi še čakamo, torej so teče postopek. Trenutno izvaja to zgodbo 19 strokovnih delavcev oziroma 19 učiteljev, pa dve specialni pedagoginji in to znese 65 ur. Na odločbo o ukinitvi financiranja dodatne učne pomoči so se takoj odzvali tudi v Sindikatu vzgoje izobraževanja znanosti in kulture Slovenije. Ministrici Stanislavi Setnikar Cankar so takoj sporočili, da se z ukrepom ne strinjajo. Širovnik nam je razložil, kaj prinaša v praksi. Kot sem že prej rekel, učna pomoč se izvaja predvsem na področju naravoslovja, tujega jezika in slovenščine in če hočemo to kvalitetno izvajati, so ti učitelji več obremenjeni. In že znotraj kolektiva potem to dodatno delo ni enakomerno prerazporejeno oziroma razporejeno, tako moram reči, zdaj ga bomo mogli prerazporediti, tako da bo nekje enakomerno med vsemi strokovnimi delavci, kar posledično verjetno pomeni, da bo pa kvaliteta manjša. V okrožnici ministrstva, ki je na šole prispela 5. januarja, je bilo še zapisano. Šole boste morale kljub temu te ure izvajati na podlagi odločb v usmeritvi, čim več skupinsko, če to odločbe v usmeritvi dopuščajo, zagotovile pa jih boste v skladu svojo organizacijo dela. Predvidevamo lahko, da bo v prihodnje od šole do šole odvisno, kako bodo zadevo uredili. Te učitelji bodo to strokovno pomoč sigurno izvajali. Prišlo bo do reorganizacije, to nam je ministrstvo naložilo, da moramo izvajati. Odločbe so izdane, mi jih moramo spoštovati, plačila za to ne bo in če se ti zavedaš, da za nekaj ne boš dobil plačila, verjamem, da bo kvaliteta trpela. In tole za zelo grd izraz šparanje. V naši državi, predvsem v šolstvu, gre zmeraj na račun kvalitete in ki jo največ občutijo žal učenci. Ravno ti učenci, ki so tako ali tako že na nek način izpostavljeni s to učno pomočjo, bodo še zdaj zato prikrajšani, ki jim je vsekakor glede na izkušnje do sedanjih let pomagala, da so dosegali minimalne cilje in da so bili to, kar je slovensko šolstvo si tako želelo vse integrirati v redno osnovno šolo. Širovnik je povedal, da je ukrep v kolektive vnesel velik nemir. Strokovni delavci, ki pomagajo otrokom s težavami pri gibanju, bodo zato dobili plačilo, tisti, ki pa izvajajo dodatno učno pomoč pri posameznih predmetih, pa ne. Želimo si lahko le, da učenci varčevalnih ukrepov pa tudi nezadovoljstva učiteljev ne bodo občutili. Marija Dobravci je na svet prijokala v Rečici ob Savinji. Življenjska pot pa jo je pripeljala na Ptuj, natančneje na Vičavo. Zaposlila se je kot vodja kuhinje v takratnem starem Ribiču. Z gostinstvom je bila povezana že od mladih let. Smo imeli doma tudi gostilno pa trgovino. Tukaj sem pa tudi bila skozi v gostinstvu. V hotelu sem delala. Ja. Pa sem si tam ogledala, lepe fante tudi. Kljub zavedljivi starosti se gospa Dobravc še vedno rada pošali na temo moških. O ljubezni pa nam je ob našem lanskoletnem obisku zaupala. A ni lepšega, ko ljubezen na svetu? Točno, saj ljubezen ljudi drži po konce, ne? Pa tak. Čisto odkrita, ne jenovska. Župan je ob svojem obisku zaželil veliko zdravja, v želji, da se prihodnje leto spet srečata. Mi pa ji želimo še, da ostane tako hudomušna in nasmejana, kot je bila ob našem zadnjem obisku. Ob njej smo namreč pozabili na vse tisto slabo, kar tako radi poudarjamo in potarnamo.
Za klubsko točkovanje 2014 za slovenski pokal je Judo Zveza Slovenije štela posamezne rezultate starejših dečkov, starejših deklic, mlajših kadetov, mlajših kadetin, kadetov, kadetin, mladincev, mladink, mlajših članov, mlajših članic, članov in članic. V skupnem seštevku je med 42 slovenskimi klubi največ tol zbral judo klub z dežele Sankaku, medtem ko je judo klub Drava zasedal 12. mesto. Večino tol so osvojili mladi ptujski judoisti in judoistke, medtem ko sta bila pri članih med posamezniki najuspešnejša Tilen Vidovič in Urška Urek, ki je bila 20. najboljša judoistka leta 2014 v Sloveniji. Ob lanski lestvici je zanimiv tudi pogled na večno lestvico Judo Zveze Slovenije od leta 2005 do 2014, na kateri je najboljši ponovno judo klub z dežele Sankaku, medtem ko so tučeni na tej večni lestvici na 7. mestu. V svojem kabinetu je župan mestne občine Ptuj Miran Senčar pripravil poseben sprejem za predstavnike cestnega podjetja Ptuj. Strani podjetja so se ga udeležili predsednik upravnega odbora Martin Turk, nekdani predsednik upravnega odbora Ferdo Weingerl in vodja sektorja za vzdrževanje Dušan Sagadin. Za upravljeno delo v 25 letih je župan cestnemu podjetju Ptuj predal malo statuo mestne občine Ptuj. To pomeni res ogromno, ko 25 nekako delaš v okolju, vidiš zgodbo, dnevno si prisoten v tem življenju in potem, da te tudi opazijo in za 25 let podelijo tako priznanje, res to znamo ceniti, cenimo in bomo cenili. Ptujski župan zelo ceni delo cestnega podjetja Ptuj. To je ponos mestne občine Ptuj. Jaz sem jim povedal, da seveda cestno podjetje Ptuj je eno redkih, ki je gospodarsko krizo res uresničilo oziroma izkoristilo v svoj namen. Namreč v tem času ne samo, da so preživeli gospodarsko krizo, ampak so se tudi razširili na nova področja in takšni podjetji bi seveda si želeli v mestni občini čim več. Poudaril sem pa tudi to, da cestno podjetje, da nismo ponosni samo na njihove poslovne rezultate, temveč smo jim hvaležni tudi za njihovo veliko družbeno odgovornost, namreč cestno podjetje pomaga ptujskim organizacijam, javnim zavodom, tako na športnem kot na kulturnem področjo zelo odgovorno in tudi takšni podjetji si želimo več in to sem tudi posebej povdaril in teh povdarkov za družbeno odgovornost podjetij je premalo. Leta 1989 so se v cestnem podjetju Ptuj odcepili od cestnega podjetja Maribor. V tem času so uspešno upravili veliko manjših in večjih projektov. Moram reči, da glede sedanjosti je to dokaz mojega osebnega prepričanja pa tudi tima, s katerim sem vse skozi delal, da je bila pot, ki smo se zastavili leta 1988-1989 pravilna in da smo z znanjem, pogumom, razumom, vedenjem ter tudi z pravilnim odnosom do okolja, v katerem delamo, uspeli, da smo se v tem kriznem obdobju obdržali. In mislim, da kot taki, glede na to, da smo postali zdaj tudi en od večjih cestno-gradbenih družb v tem delu Podravja, da mislim, da imamo dobre temelje, predvsem v pridnih in pa podjetju, bi rekel, privrženih, če bi rekel, podmače, ljudeh, ki so sposobni izvajati marsikatero nalogo tudi vnaprej. Na CPP-u so ponosni na veliko izpeljanih projektov, a najbolj odmevata aktualen pri izgradnji kanalizacije in tisti pri izgradnji ptujske obvoznice. Tisto, kar bi bilo potrebno podariti, je sodelovanje pri izgradnji oziroma sama izgradnja ptujske obvoznice, ki zajema tudi to povezovalno cesto. To je bil velik projekt, kateri je bil takrat dejansko v tistem času skoraj da nemogoče, da poleg velikih slovenskih gradbenih firm, da je to dobilo cestno podjetje Ptuj skupaj z partnerjem, ker smo pač iskali reference. Mogoče pa zdaj tale zadnji objekt, kot je torej izgradna kanalizacije, zaščite podtalnice, res pomemben projekt, ki dejansko prispeva k tem, da nekako svoje znanje na tem področju nadgrajujemo. V podjetju ponujajo različne storitve, kot so vzdrževanje cest, gradnje, mehanizacijo in gradnjo za trg. Vzdrževanje je v bistvu naša osnovna dejavnost. Pokrivamo področje
561 km državnih cest in pa približno 790 km občinskih cest. To pomeni, občinske ceste so lokalne ceste in javne poti. Na sprejemu pri županu je pogovor tekel tudi o možnosti sodelovanja med občino in cestnim podjetjem Ptuj, o prometni ureditvi Ptuja in pogledu na obstoječo cestno infrastrukturo na našem širšem območju. Na obisk Term Ptuj v letu 2014 je močno vplivalo slabše vreme v poletnih mesecih. Kljub temu v družbi ocenjujejo, da je bilo minulo leto za njih uspešno. Še bolj uspešno bi bilo, če bi nas vreme služilo. Uspešni smo bili predvsem na področju, da smo v tem letu nekako na novo postavili tržno pozicijo Ptuja in seveda Term Ptuj, da smo to definirali naše poslanstvo. Terme Ptuj so aktivna destinacija, staro rimsko tradicijo in lokalnimi posebnostmi in v tem okviru smo tudi natančneje določili programe, s katerimi se bomo na Ptuju in Termah Ptuj ukvarjali. V ta namen so razvili 6 dolgoročnih programov, na katerih bo slonila njihova glavna ponudba v prihodnih letih. Prvo je termalni vdih, potem aktivni vdih, potem Maximus Primus z staro rimsko tradicijo, Wine and Wellness z lokalnimi posebnostmi, program za seniorje in poseben program Fit and Beauty za tiste, ki bi seveda radi živeli nekako zelo aktivno življenje. V septembru 2007 so na Ptuju zgradili 4-zvezdični hotel Grand Hotel Primus, ki beleži v letu 2014 dobre rezultate. Naj se ob tem kar neskromno pohvalim, da smo v letu 2014 v hotelskih nastanitvah najhitreje rastoče slovensko zdravilišče. Na eni strani so bili zadovoljni s hotelsko zasedenostjo, medtem ko skozi poletje niso bili zadovoljni z zasedenostjo v kampu. Statistika za leto 2014 pravi, da smo v hotelskih nastanitvah, seveda v hotelu Primus, za približno 10% boljši, kot smo bili v preteklem letu. Da je zasedenost našega hotela nad 60%, kar je nekako limit za uspešnost v hotelski dejavnosti. Seveda pa, kar se nastanitve tiče, imamo tu še na Ptuju in seveda v termah, to je posebej še precej dodatnih možnosti. Mi delamo tudi posebno strategijo kampa. Kamp letos ni bil najbolj uspešen, predvsem zaradi vremena, vendar upam, da bomo prihodno sezono ga pričakali tako usposobljeni, da bo tudi čedalje bolj privlačen za goste, zlasti za tranzitne goste. Seveda pa želimo tudi več obiskovalcev na naših termalnih bazenih. Z obiskom na notranjem kopališču smo lahko zadovoljni, seveda pa je veliko od vremena odvisno, kako bo z obiskom zunaj. Izvršni direktor Term Ptuj, magister Roman Matek, nam je o njihovih željah za leto 2015 povedal. Mi v termah Ptuj samih seveda bomo nadaljevali z po začrtani poti, čim boljše, čim bolj organizirano, čim boljše, čim bolj atraktivne ponudbe za naše goste. Mi upamo, da bomo čim več naših gostov pritegnali na Ptuj in da se bojo to lepo počutili in se seveda na Ptuj in v terme Ptuj še radi vračali.